kako smo se midva za sanje spoznala, sem jaz tak narjel. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Kak ste kaj? Kak se počutite zdaj v totih karantenskih cajtah? Mi nič ne vun ne moremo, malo levo desno in danes bomo šli malo v trgovino, končno saj nekaj, da se bo dogajalo, da ne bomo samo v na enem mesti. Nekaj vas pa moram vprašati, kaj ste za eno mičkeno mini igrco? Vsi fani ste Kiki Family memberi, ne? Tak da bo nam uspelo. Kaj pa je to ta igrca? Gremo probat vzdržati razmerje med lajkami pa komentarji. Naprimer 1000 lajkov, naj bo 1000 komentarjev. Če bo 3000 lajkov, naj bo 3000 komentarjev. Ajde, vem da zmoremo. Zdaj pa Kiki pa no shame v november ne more zdržati. Vete kaj je no shame v november, da se ne smeš cel november brit. Ampak Kiki ne more tega zdržati. Danes smo komaj na polovici, pa me že vse srbi, pa vse pika in jaz bom to vrgo dol, pa bom dojenček spet. Ho, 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 Merry Christmas! Jaz bi lahko zlako bil Božiče, ha? O, ne, to pa grem radica! Se vidimo bolj, in Kiki je v briti, kot dojenček, sem ko lijam. Zdaj bi me zamejali za Lijama pa za Lukasa, ziher! Samo, zdaj, ko sem jaz prišel iz tuša, pogledajte, kako vreme se je naredilo zunaj. Katastrofalno! Dež, vliva, poliva, vse kačejte. Samo lepega vremena nimamo, tako da nekaj se bomo mogli not začeti, pa kruheca gremo zdaj peči, malo še v trgovino po nakupih, pa gremo kruheca peči, takega domačega. Sicer nismo še ga doma delali, tako da jaz upam, da bo užiten. Družinica po enem tednu končno šla iz hiše, in zdaj se pelamo po najlepšem vremenu, kaj je možno. Jel, Sančo? Dež, pa listopad, pa ne vem kaj še vse. Listopad? Lijam, jel? Ja. Ti tudi malo iz hiše vun? Ja. Ja. Na svežji luft. Pa Lukas, ti tudi na svežji luft? Vsi smo na svežem lufti, samo kada smo v avti zaparti, pa ne dihamo svežega lufta. Ampak samo, da se malo pelamo naokol, ker v karanteni pač tak je, ne moš nikamer. V današnjih cajtah, korona cajtah, smo veseli, če gremo v trgovino, ja, lehko. To je dogodek pa pol. Zdaj smo pa mami zdaj poslali notri v trgovino, ker ati more biti zrano trok tule notri. Oni spava lepo v pančevi dižali, oni pa tudi lepo zaspal. Ati se bo pa dolgočaso malo na telefoni. In smo doma! Poglejte našega malega lačen, spet! Lej, kak je jokal! Bratec, je lačen, jel jem? Krisko bo lepo pospravo tote Halloween okraske, ki bi jih že mogel pred 14 dnevami. Papa, lučke! Lučk ne bo več do Božiča. 14 dni še pa začnemo obešati božične lučke gor. Se tam so božične lučke, ampak so oranžne, to jih ne bomo dali, bomo pa dali bele, modre lučke, ko so prav za Božičeka. Pa je Lijam šel končno v krsto, pa ga bomo dali za tem notri, tak. Kraske smo pospravili za letos in se vidimo drugo leto. Pa, pa! To je to za toto leto! Jel, Lijam? Ja. Kaj boš pogledal? Kraski so notri. Pospravimo za drugo leto, vredi? Pa se vidimo drugo leto. Žrebla sem še kar not pusto za pripravo za Božičeka, ker če 14 dni ukrašujemo za Božičeka, bodite pripravljeni na božični kontent. In televizija zadi se sveti spet modro in ne oranžno, tako je bilo za Halloweena. V glavnem, spremembe morajo biti, ne? Spremembe. Ja, spremembe so velike. Zdaj smo pa pri kruhi, ne? Bomo kruha nismo delali. Še, ja, nismo še. Boš pomagal mamici pa atju, ko bomo kruheca delali, pa bomo pa ga skupaj papali, jel? Dobrodošli v kuharskem šovu za Sanjo. Zdaj bom jaz malo povedala tak okvirno, kaj vse smo si mogli mi pripraviti, da bomo lahko kruh spekli, ne? Vodo rabimo, so rabimo. Vse rabimo, kaj je na mizi. Samo ne vem pa, za kaj rabimo vode, to še pa nismo pokrentali. Volec je pa tak zravno, da lepši izgleda, da nikaj delamo. Ja, zdaj bomo vargli moko tule notri, pa jo bomo zvagali, pa upamo, da bo točno po kili prišlo. Ne vem, koliko mora biti za en kruhec. 800 gramov mora biti belega v navagi.
kake sančo trofla. Kvas, pa moko, pa bomo skup naredili, da bo to kipnelo, tako mami, kje da je bila noseča. Poglejte, poglejte, poglejte. Ne, ne, ne. Mešaj samo. Tako mami mešala, ti mešaj. Pomagaš mamici, ne? Ja. Moko mešamo pecilni prašek in posodo postavimo na toplo mesto, da se moka se greje. Ko je kvasna rasa, ga vijemo v moko. Na toplo, moramo da... Moki ti tale podal, ker zagrej se. Če bo tudi kruh ratal, snijez papež. Koliko delamo s tem? Ja, je vroča, je. Vroča, zdaj se bo to stalilo, pa bo prasnik kuj tekla tudi. Evo vročo, damo nazaj, smo jo dobro zagreli. Kaj pa zdaj? Zdaj pa kvas notri vsipaš v testo, mislim pač v mokec. Kaj pa? Pa še ule, kaj se ravno? Ja, pa vse to še zdaj, mleko. Ule, mleko, šalčko, najboljšo na sveti, ki gibe v vikašo. Evo pa še to. Ne bo mami pila tega, ne? Evo ga, tak. Superca. Ule, ja. Ulčeka. Kaj pa še kaj? Še kaj? Še soli, kaj pa cukra? Da bo sladki prišel, da bomo imeli sladko življeje, če ga drugač nimamo. Ti ga imaš, če imaš mene. Jaaa, ste čuli, samo Sanjo moram imeti, pa imam sladko življeje. Pa je, jel? Wow. Tak zdaj pa moj dragi to zmeso, ker jaz... Kaj, jaz moram to z roko zamešati? Da prije testo vun, ne? Zdaj pa moraš tako dolgo moraš gneti, da ti odstopi od posode. A ti jaz zati? Bomo. Lijam, kak ti je ratalo zgneti testo? Ti vredi gre? Taaaak, uuuu, bravo. Lijam je pravi prav v kuhanji. Kaj pa, Ati? Mami. Kako mami? Mogoče malo še mokice, pa bo, pogledajte kako lepo je. Prava ritka Sanjina. Tako smo se midva za Sanji spoznala, snijez tak narjal. Da dihta čist dul. Evo ga, kruhec se že dejla. O, lekak ga lepi ga je narjal, Lijam. Tudi lepega bomo še Lijamo in ga dali shajati, jel? Tu je Atijal, tu je pa Lijamčkov, ne? Ja. Samo da oba dvema je mami prepravila testo, ne? Ker mi dva brez mami ni, nam urma nič. One hour later. Eno uro kasnej. Pa Lijamo je tudi nabreknalo. No, Lijamo je malo manj, ampak je nabreknalo. Samo lete moja, ne? Prej je bilo tu, zdaj pa tu nekaj. Hitro vun zed pa, kaj moramo reči? Kruheca, ne? Easy! Uoooo, sam to pa je! Uuuu, ok, moj preč, ha? Če bo nama to ratalo, te smo... Te smo pa res. Te mi Sanja kupi PlayStation 5. Tebe ti uženiš. Ja. Atijo kruhec, pa Lijamo kruhec. Bo vredi, Ati narejo kruheca? Ja. Ni. Skremžo. Nekuj skremžo se je. K, Kiki Family. Evo, da pa damo tem v pečico notri. Kak je vročo. Hitro primamo kruheca, pa ga damo notri. Evo, zapredul, pa naj elektrika naredi svoje. Vročo. Wow, en najkratek za našega kruheca. Jaz bom papež, pa v ženec sem pomagal za Sanji. Pa dama hitro. It's hot! Moj strumino, Kiki Family. Hitro našega malega umirit. Mašega malega umirit. Veš, Atijo je ratalo. Atijo je ratalo nared pa tvojmo brateco. Ja, ratalo nam je kruhec nared. Si kaj vesel? Si vesel, mali? Ja, nič ne kaže veselja Lijam. Boš brateco povedal, ne? Da, jaz. Tak, a ti? A ja mi do voma, ne? Kak je malo bosom naratal. Tak, si z bratecom bomo tak. Tak, lepo smo naredili in je to to, ne? Ja. Ja. Izlijamo in ga kruhaj na stolom. Nič. Uuuu. Celo mečo ima, holy shit. Blizu, posnemeti blizu. Leto. Kako je mehko. Lijam, ratot je kruhec, samo on pač je mali, ne? Da vidimo, kaj smo spekli. Diši? Ja, leto je mehek. Prava pena. Pa crunchy od zunaj. Prvič v življenju smo pekli kruh in nam je ratal. Ta video si zasluži like knofek, da pritisnete like. Prstek v luft in to je to!
Oh, yeah! Ne bo si duhač na sveta. To je to za današnji vlog. Hvala, da ste nas gledali. Upam, da ste uživali. Mi smo se tak dobro najedli to tega kruheca. Naročite se na naši kanal, če še niste. In vidimo se v naslednjem vlogu. To bo pa kar kmalo čez 2 dni. Ja, vidimo se. Nasvidenje. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give